To je Klaudija iz Milana, ki nadomešča poslovno sekretarko na porodniškem dopustu. Marek je Poljak, ki zaključuje tritedensko delo računalniškega programerja. Andrew iz Velike Britanije je bil dolgo časa nezaposlen, potem pa je pred nekaj meseci začel delati na gradbišču. Ti trije Evropejci imajo skupno eno lastnost, vsi so delavci zaposleni pri agencijah za zagotavljanje začasnega dela. Dan danes se na milijone Evropejcev poslužuje teh fleksibilnih oblik zaposlovanja. Klaudija, Marek in Andrew imajo skupno tudi to, da jih pestijo enake skrbi. Ali se od njih lahko zahteva, da delajo pod manj ugodnimi pogoji, kot bi jih imeli, če bi jih za enako delo zaposlilo neko podjetje neposredno? Odgovor je ne. Evropski zakon, ki ščiti delavce, zaposlene pri agencijah za zagotavljanje začasnega dela, delavcem praviloma zagotavlja enako obravnavanje. Omogoča jim enake pravice in delovne pogoje, kot jih imajo delavci, ki jih podjetje zaposli neposredno. To se nanaša na plačilo, trajanje delovnega časa, odmore, počitnice, dopust in protidiskriminacijske ukrepe. Delavci zaposleni pri agencijah za zagotavljanje začasnega dela imajo enake potrebe kot drugi zaposleni in bi zato morali imeti dostop do bonitet, zlasti do menze, otroškega varstva in prevoznih storitev, kot tudi pravico do enakopravnega položaja s svojimi sodelavci. Prav tako se mora izboljšati dostop teh delavcev do izobraževanja. Delavcem zaposlenim pri agencijah za zagotavljanje začasnega dela se mora omogočiti možnost stalne zaposlitve, zato se jih mora obveščati o prostih delovnih mestih v podjetju ali organizaciji, kjer delajo. V teh državah so predstavniki delodajalcev in delojemalcev tisti, ki se pogajajo o zaposlitvi in delovnih pogojih, vendar mora biti v vsakem primeru zagotovljeno splošno varstvo delavcev. Vsaka država EU ima seveda svoje predpise, zakonodaja EU pa določa skupne pravice, ki jih je potrebno spoštovati. Boljše varstvo delavcev zaposlenih pri agencijah za zagotavljanje začasnega dela, večja fleksibilnost za podjetja.